Eu când tebi putea ce pogodba. Plan je naslednji. Napadamo medije. Vse. Hočem, da dosežemo en nivo. Pusti me! Imam pravico delati! 1800 vežem za 3 mesece. Ko delaš tu? Ne zanimajo vas življenja delavcev. Pomemben je sam kapital. Pa kva je to zdaj? Res, jaz ne bom v tem nastopila. Veš kaj si? Ena navadna, razvajena smrtla! Par me kupujete! A lipe vam niso v redu! Tedna, ne deli se na onega. Mama mi je povedala, denar si ukradel. Kaj je denar? Čivočke. Njaki! Ta tip je popoln kreten. Pa če bi mi lahko en dal 1 milijon evrov. Milijon da. Evrov nimam presepne. Lahko te pa zblokirana. Največja kriza za vas je, če ne zaslužite 50% več kolani. No, se te bom pa pojedel. Ampak ne! Nič ne morete! Nič mi ne morete! Nič! Pa da ti jaz tudi ti malo predebo. Samo da veš, da je Manchester za en tretjo sezono. Sunderland! Sunderland bo prvak, ja?